sonce lvi, no rad po babi, konec tedna igrat in pit. Pevce in pa muzikante, v gostilno pr Franci. Včasih, veste, more tudi gostilničar jeti kam v nabavo. Danes pridejo k meni sami taki, ki radi kaj na zob dajo. Ampak bova pa zapela z mojo prijateljco na tako lepo pesemco. Iz tistih dobrih starih cajtov, ki sva bila oba še lepa, pa mlada. Zdaj sva sam še lepa. V glavnem, danes bomo pil domač sok, pa kar hle bomo jedla, pa suhe češple bomo zobali. To je dobro, a ne? V gostilna pr Francet bo tudi danes slušno. Če ste žič ga ni na tej zemljici, rabimo v en glas, kar vsi drži. Zvisto, slovinski rotomnik, za tebe mesto moje, še zadnji tam belič. Na čast ti pisem poje, bo
Часто жичка ми на тій земліці правимо венглас старці. Jaz se spomnim, ko smo gledali televizijske oddaje in so bile zgodbe ob ognju, ki jih je pravil oglar. In to se je zgodilo v Starnberg. A je tako, Janez? Ja, točno tako. Kot predsednik turističnega društva si verjetno ponosen. Eno najbolj urejenih slovenskih smučišč, strašno veliko turističnih kmetij, ki so se seveda začela ukvarjati posledično s turizmom, tudi zaradi smučarskega turizma in pa krasne kmetije na splošno. Ja, seveda. Naj povem, da smo veseli, da se tukaj na Starem vrhu, da imamo prvič take lepe kraje, drugič pa, da za recimo ta naš turizem, smučarski center Stari vrh deluje že od leta 1970, prav tako tudi turistično društvo Stari vrh in eno leto kasneje smo začeli tudi prirejati ta dan oglarjev, ki bo letos že, torej 42. dan oglarjev letos prvo nedeljo v avgustu na Starem vrhu. To je tudi ena največjih preditev v občini, ne? Tako je, to je ena največjih preditev tukaj na tem koncu, ja. Ali je še možno doživeti oglarske dneve po starem? Recimo, da nekdo k vam pokliče, reče, mi bi pa imeli, ne vem, mi bi pa to prišli, pa bi en teden bili z vami, pa bi ogle kuhali. Ja, prav to je možno tlene na Starem vrhu, ne, z našimi oglari. Tukaj je direktor oglarjev Kokel Anton. Aha. Prav resnično je zanimivo to, da recimo pridejo takrat, to je en tak praznik na našem koncu, kjer pridejo ljudje iz spravi domačini, pa tudi ljudje od daleč, celo iz Belgije recimo hodijo prav tradicionalno na ta oglarski praznik, za cel teden recimo pride večja skupina ali pa tudi iz drugih krajev, ne? Ker si želijo doživeti te dneve z nami, ki so res ponovat zanimive. Ne? Ti moraš biti zelo dober politik, ne? Sevška dolina, Poljanska dolina, pa vse v en društvu. Ja, tu je treba precej politične modrosti diplomatske, ne? Ker včasih je bil Star vrh znan, recimo kot koča na Starem vrhu je bila meja tle dolče ja, izmed Sevško in Poljansko dolino in se je mrske dogajalo tudi. Ne? Vi ste že prej v Evropo stopili, ste meje zabrisali, ne? Ja, tako mi smo mejo pobrisali že davno. Malo po 70. letu in spoh zdaj pa sploh, ne? In tako da zelo lepo sodelujemo te vasi pod Starim vrhom tukaj. Tako da je tako prav eno veselje delati, sprav te Sevške, del Sevške doline pa Poljanska dolina tle. Na kaj nas poleg teh preditev vabiš čez poletje, da pridemo peš s kolesom, gorskim kolesom? Ja, seveda, tukaj so ti kraji, ne, kjer se je ta veliko tega turizma, tukaj kmečkih turizma, ne, in tukaj je možno kolesarjenja, pohodništva, veliko zanimivega se tukaj dogaja. Odlično. Veš, kaj se zanimivega dogaja v naši gostilni Perfrancet? Ja, vem, da mrskaj. Za šankom te čaka runda, jaz se bom pa z direktorjem zlobiral za kakšen ogle. Tako, z direktorjem še rečete kakšno lepo. Tako je, hvala lepa. Aha, direktor je pa ta glaven. Oglarji niste kar tako? Točno tako, oglarji nismo kar tako, smo pridni delovni, zato kaj treba velik dela, velik, da se taka kopa zloži, recimo tam 40 kubikov, 40, 50 ali pa tudi večja. Tone, dejma malo nazaj, To je kopa. To je kopa. Ja? To je kopa, ki je pripravljena, da bo se ograsala smrekom vejam, se bo ograsala, potem se zakrije z zemljo in ko je zemljo vsa zakrita, se kopa na vrhu zakuri. Aha. In potem začne, tle je, se temu se reče bokanje, aha, se pol dodaja, da ni ve kopi praznega prostora. Ja, ja. Če je kopi prazen prostor, to pomeni, da gori noter. Če pa, ki pa prostor zapolnimo, pa v kopi tli. Tli, tako. Tli. In to je pomembno, da tako, tli. Tle je koparska vajta. Aha, tam noter te dva stanujeta. Pomočniki pa tako. Ja? Tle je bokajne, tle je koparsko urodje, tle noter je pa skramba za oglje. Aha. Ker je kopa kuhana, ki se trga in skramba za oglje, tle se pa potem oglje ve take vreče pakira. A to vam je za tako. Jagenčka speč. Tako, potem ja, se pa za jagenčka speč, za čopčiče pa tako naprej. Tako, tako, tako. Drugače pa, leta smo 42. dan oglarju na Starem vrhu. Ja, to morava povabiti vse, a ne? Bo letos vse slovenski dan oglarju na Starem vrhu, bo prišel gospod Prah, Jože Prah in z cele Slovenije vsi oglari. Pa požegnal. Požegnu, mislim, in bo dejansko, če bo lepo vreme, bo letos na Starem vrhu velika prireditev in vsi prav prijetno vabljeni tudi vi. Zelo dobro. Sigurno pridem.
A to približno takole izgleda? To približno takole izgleda, tamle na sliki se lepo kadi in pa trenutno kopari lahko po urihtu in ima čas za počitek. Oglje se sam dela, oglar pa kuha malco. Pa tako pa malo počiva. Kaj pa oglari malcate? Oglari imamo takole zraven, imamo kurišče. Kakšen špeh na... Špeh pa koruzne žgance, zabeljene zaseko, pa črno kavo. Pa mleko. Ja? To je oglarska malca. Odlično. In koliko dni se kuha? Taka kopa se kuha tam do 10 dni. Ja? Do 10 dni, od 8 do 10 dni, recimo 14 dni tudi. Koliko kop na leto recimo potem en oglar, ali pa koliko bart naredi oglar? Oglar tuk kop naredi, ki ti priden. Ja? Ker je velik del to drva narest, ja? Skupaj zvoziti, ja? Recimo tam pa nam tako recimo eno, na starem vrhu skuhamo, pa pa še ne dve doma, tako dve, tri. Recimo. Dve, tri na leto. Dve, tri na leto. Ker ni sezona vaš čas, ne? Kako? Ni sezona vaš čas kuhati. Ne, to mora zdele, ki so to pri dnevi, dan ždal in tako naprej, da si, zato, ker moraš, ko pa je ženskega spola in moraš biti to cajt prne. A pa, ker sva že ženske omenila, me zanima, a ženske pridejo tudi kaj na obisk oglarjem, ja, zraven kope se pogled. Ja, to pa tudi mora biti če nekaj kopar. Da saj kakšen frakl prnese, a ne? Tako. Bravo. Ja. Pa da tudi do oglarja mal, koparja mal pocrkla. Direktor Tone, a greva še midva na frakl? Vabilo sprijeto. Odlično. A bova naše oglarje povabila seboj? Točno seboj, ker brez pomočnikov ta del ne more laufati. Odlično. Gledalke in gledalce pa vabva na 42. tradicionalni dan oglarjev. Vse slovenski dan oglarjev na starem vrhu v Poljanski in Sevški dolini, lih na meji, tako, tako je. In lušno bo, tudi muska bo, tako ko zdale pri nas na odru. Muske bo pa tri ansambli letos, povem pa nekjer bo videli takrat, kaj bi gor prišli. Mi gremo pa glasbi. Tako. Danes dan je za veselje in za muziko. Za vse skrite srčne želje in za štimungo, za ljubizen in za glasbo. Mi bi dali vse, ker zaljubljeni smo v tisto, kar najlepše je. Vsak od vas je v srcu muzik, oje ljubi rad, štimungi bez sile družbe. Sričan je in mlad, kaj na svetu je še lepše, kakor štimunga, ki v veselje se zapilje, in je te prijateljstva. Glasba in ljubizen, res ta pojma dva, vendar je najlepše, kar ta svet pozna. Sveta, ki odpira vrata duše in srca. Vsak od vas je v srcu muzik, oje ljubi rad, šti mu dive sile družbe, sričan je in mlad, kaj na svetu je še lepše, kakor štimunga, ki v veselje se zapilje, in jedke prijateljstva. Glasba in ljubezen, res ta pojma dva, vendar je najlepše, kar ta svit pozna. Glasba in ljubezen, jezik je sveta, ki odpira vrata duše in srca. Ki odpira vrata duše in srca. Ja. Če imamo oglarje, pa smučišče, pa lepe travnike, pa domačije,
Potem jaz sem prepričan, da tudi župan, gospod Milan Čadež, točno ve, ki so skrite poti, ampak ne vem pa, če bi bil lahko turistični vodič po svoji občini. Ja, jaz lahko rečem, da bi bil sigurno lahko turistični vodič po občini Gorenja vas, Polane, pa po Polansk dolin, ampak seboj bi pa vzel naša turistična društva, ki pokrivajo teritorije Polanske doline pa naše občine in sem prepričan, da bi naredil vrhunska zgodba, tok vrhunska zgodba, ki jih delajo naša društva z njihovim prireditvom med letom. Ker lahko rečemo, da so res izvrstne, etnološke, opirajo se na zgodovinsko izročilo in kar je pa najbolj pomemben, so pa vsak let bolje obiskane. Na katere turistične bisere je župan najbolj pomemben, ponosen? Ker, ne, če gledamo v poslanskih klopeh, ko so bili tisti cajti, je bilo treba ljudi prepričati, da pridajo na obisk. V Bruslu je bilo treba ljudi prepričati, da pridajo na obisk, pa zakaj je treba graditi, pa investirati. Po svetu je treba ljudi prepričati, da pridajo. Na čem? Kaj tisto? Jaz se horim, ker sem že prej povedal, Polanska dolina je znana po tem, da ima pridne, marljive, prizadevne ljudi, ki so pripravljeni se odpreti vsakemu gostu in mu ponuditi svoja dobra vola in pa predvsem izraz svoja dobrodošlica. In vse, kar se dogaja pod našim Blerašem, sem prepričan, da je zelo pomemben. Če sem gremo v drug polovic maja na Bleraš, ki cveti rumena pohačica, pa zraven še rjehut, ki je vse armen, ki tako ne vidimo nekjer, sem na Bleraš. In če to združimo še z ostalim pohodniškim potmi, ki jih imamo prnas v našo občin, pa v Polanc dolin, nešteto, lahko stanemo tle cel teden. In pa da pa seveda še obišemo naše turistične kmetije, ja tam se pa nam kar v dva ali pa tri tedne potegne lahko. Cel mjesec? Cel mjesec. Tok da plačo dobiš? Ja, v mjesec moraš malo na šiht je tvarjetno. Ja, je, moramo reči, da je zelo pomemben tudi, no, ker smo pa lansk let zastavili z kolesarskim krogom naše občine, ki je bil že lansk let izredno dobro obiskan, obiše pa naše čudovite razgledne točke, peljemo se mal gor, mal dol, ponuja čudovite razglede, prijazne ljudi, in pa seveda zelo atraktiven način obiše tudi naš izročil, ki ga je recimo ena izmed namihu je ta, ki ga je delala stara jugoslovanska vojska. Sam naša občina prečka utrdbeni sistem Rupnikove linije, tega ni nekjer, tu imamo sem prnas. In mi smo v preteklih letih zastavili in tle nas veseli, da imamo tudi vsak let več obiska. Seveda po zim se da smučati na starem vrh, tudi letašnji let je bil eden prelomnih, ki smo tiste stare stvari pošlihtali in seveda, tudi če je bila malo kraj sezona, je bila odlično obiskana. Oživili smo Tavčarjev dvorec na Visokem, leh včeraj smo imeli čudovit obisk, ki smo priredili prvo srečanje lesostrugarjev in vsi tisti, ki smo ne bili odgovorni za to, smo bili presenečeni. Prišli so obiskovalci iz cele države in seveda Polanci smo jih zelo veseli. Seveda smo pa nem že namihen, da jih tam še mrskej, pa še bolj prišli. Tako da je v naših koncih se da preživeti lepe dneve, lepe tedne, kjer sem pa že dejal pa tudi mesece. Jaz sem vesel, da se v vaših koncih lahko znajde tudi gostilna preferencija, tako da hvala lepa, da smo lahko tale dan preživljali skupaj, pa še ga bomo, ni ga še konc. Ja, gostilna preferencijce pa moram reči, da se je tukaj dobro obnesla, da sem prepričan, da bo še prišla v Polanska dolina, seveda, kakšna ima pa še djala, ne? Kakšna ima še djala! Za šankam se dobeva. Ja, čudno, seveda se dobeva. Ja, to čas bo pa muzika igrala. Čas, ko sem kot otrok se igral, s prijatelji lovil, v gozdu se skril, za Maurico tekel čez plav. Kot panc sem postal in kruh si iskal, odšel sem z domače vasi. Ko spomnim se zdaj na leta nazaj, stopi mi solza v oči.
kjer mi dva sva si dala prvi poljub. I jasa je ta, kjer sva oba prvo ljubezen našla. Ostal je spomin in upanje z njim, da vrnil se tja bom nekoč. Odkoder odšel sem tuj svet iskal, misleč, da bom našel zaklad. Odšel bom nazaj tja v hribovski raj, kjer mestnega hrupa ne bo. Kjer našel bom mir, kjer pesem ptic zjutraj zbudila me bo. Bom zemljo oral in žito sejal, pesmi domače si pil. Ko bom zvečer srečen brez mej, pod lipo domačo sedil. Zvečer srečen brez mej, pod lipo domačo sedil. Vrancar vedno rad povabi, konec tedna igrat in pit. Pevce in pa muzikante, v gostilno pr Franci. Granim, kamen ima lahko svojo zgodbo tudi v vašem domu. Mi znamo s kamnom na vse načine, od zgodbe do sporočila. Kamnoseštvo Granim, www.granim.si, 041-625-522, Granim. Iščete nove poti v življenju? Z vašimi rojstnimi podatki odpremo področja, ki jih do zdaj niste upali odkriti. V vas in vašem domu. Gaja, 041-818-103, Gaja. Turistična kmetija Korošec. Streljaj stran od avtoceste v smeri Mozirja v Zgornje Savinjski dolini. Apartmaji, savne, džakuzi, masaže, kozmetični salon in neokrnjena narava ter okolica, kjer se spočije telo. www.turizemkorosec.com. Apartmaji in wellness Korošec. 03-583-11-22. Gostišče in bowling center pri Slavcu, Goreni Mahrovec, malice, kosila, jedi po naročilu, prostori za poroke in zaključene družbe do 150 ljudi, bowling in prenočišča, pa domača specialiteta, pečena račka z mlinci, štrukli in domač kruh. V prijetnem okolju Doline Šentjernejske, gostišče pri Slavcu, 07-308-1344. Iščete kakovostna lesena vhodna in notranja vrata ali stanovanska vrata po ugodni ceni? Pravkar ste jih našli. Ne verjamete? Preverite www.robnik.si. Pokličite 041-708-180. Robnik. Pridite na Bizeljsko in ga doživite. V gostilni Kocjan vam bomo odlično skuhali, zalili boste z najboljšo kapljico in pri nas lahko tudi prespali. Prostor za zaključene družbe in konferenčna dvorana. Ne verjamete, da je vse na enem mestu? Poglejte si na www.gostilnakocjan.si ali pokličite 041-331-766. Stara vas, Bizeljsko. Kmetijska apoteka Krško, steklena embalaža, back in box embalaža, pet embalaža, laboratorij za vino, svetovanjem in enologijo, vse vrste škropiv, čebelarski oddelek, zastopstvo za vetropak in rapak, več pa na www.steklenice.si. Pokličite 07-49-25-255. Kmetijska apoteka Krško. Brinečev kmečki mlin, pekarna, apartmaji in wellness na enem mestu. Tradicija mlinarske in pekovske obrti, lastna maloprodajna trgovina, za željne spoznavanja prekrasne narave pa apartmaji z vsem razkošjem in wellnessom, ki vam polepša doživetje. Obiščite nas tudi na spletu www.brinovc.si, 041-419-731, www.brinovc.si, 03-839-1922.
Ugradite kvalitetna in zanesljiva strešna okna Velux. Pokukajte na www.stresna-okna.eu in našli boste odlično ponudbo za vaš dom. Montaža strešnih okn, senčil, solarnih kolektorjev, svetlobnikov, servis in prodaja. Klemen Koželj, SP, 031-452-186. Okrepčevalnica in mesnica Tršinar, groblje pri prekopi, catering, dnevne malice, kosila, jedi po naročilu, suhomesnati in varjeni izdelki iz lastne pridelave. Okrepčajte se v okrepčevalnici in poskrbite za svoje želodčke. V mesnici in okrepčevalnici Tršinar. Oblika naredi človeka, fasada naredi dom. Privoščite vaši hiši najlepšo obleko. Več na www.blisc.doo.si. Barve, ki jih opazite, nadaleč. Pokličite podjetje Blišč 041-755-491. Kdo je prvi znanilec pomladi? Ja vem, vulkanizerstvo Gros, pomladansko akcijo menjave gum. Stare letne gume vas čakajo v hrambi, v akciji so pa tudi nove. www.vulkanizerstvo-gros.com Zasavska cesta 74 Črnuče, 041-955-137. Cvetličarna Lidija, Leskovec pri Krškem. Vrtnarstvo, zunanje ureditve. Velika izbira trajnic in balkonskega cvetja, zunanje ureditve, aranžmaji. Prepričajte se o naši ponudbi in obiščite Cvetličarno Lidija iz Leskovca pri Krškem. Nič 51-643-653. Ušečkajte nas na Facebooku Cvetličarna Lidija. Nič 51-643-653. Sreča je, če ste poskrbeli zase in premoženje. Osebna premoženjska zavarovanja, dodatna pokojninska zavarovanja, naložbeno zlato in srebro, vzajemni skladi in svetovanje. Štefka Prelc SP, nič 80-80-98. Vaša naložba v dobrih rokah, nič 80-80-98. Rancel vedno rad povabi, konec tedna igrat in pit. Pevce in pa muzikante, v gostilno pr Franci. Aj mi smo dečki iz Pluja doma, prela je naša kri. Ljubimo s naše, praznimo flaše, takva je naša čud. Ljubimo s naše, praznimo flaše, takva je naša lepe su ti, haluze zelene, haluze zelene. Lepe su ti, haluze zelene. Veselo je tam svaki dan, veselo je tam svaki dan. Na Ptuju, na placu, ja pajdašicu mam, ja pajdašicu mam, oj Ptuj. Ja već znam, ja već znam, ja već znam, ja već znam, svoju deklu rad imam. Ja već znam, ja već znam, ja već znam, ja već znam, svoju deklu rad imam. Kao što plešeš ti, od sviju žena najdraža.
A ni lepa? Lepa je, a veste, skot je doma? Ne roža, vaza, pa podstavk, izhotavl, pa sej veste, marmor pa, ja vsak pozna. No in ne samo to, hotavlce tudi vsak pozna. In v mojo družbo, v gostilno pri Francico, prišli sami poveljniki, sami direktori, sami te glavni. No in jaz sem prepričan, da če rečemo kakšno lepo o turističnem društvu, bomo verjetno začeli pri Rožcah. Ali kako? Ja, dober dan. Če rečemo, kjera od turističnem društvu Slajka Hotavle, bomo rekli o Rožcah in tudi o Rožcah, ki se jim reče hotavljski ljudje. Ker biti hotavljski turist pomeni to, da se na prostovoljni bazi dela že dobrih 40 oziroma, če sem še bolj natančen, 42 let in da to let za letom ustrajamo, naš glavni praznik je Semani dan, to delamo vse na prostovoljni bazi in to početi 40 let pomeni to preprosto, da moreš imeti svoj kraj rad, svoje ljudi rad in tako mi jo vižamo že svojih 42 let. Ampak Hotavlje vseeno niso samo ljubezen, ki je skrita v marmorju pa v ljudeh, je tudi ljubezen, ki je skrita v obdelani zemlji, v domačijah, ki tukaj delujejo, pa seveda v prijaznih ljudeh, ki te kaj postrižajo. Kaj pa tisto, recimo, če bi jaz hotel iti malo na randi? Na randi? Ja. Na Hotavljah smo fajn ljudje. Ja? In na Hotavljah bi bil zmeri dobrodošel. Pa ne bo to v gostilni Lipan, pa ne bo to v domu na Slajk, pa ne bo to sploh na našem semanjem dnevu, pa tudi fejs dekleta imamo gor. Ja? Take, ki imajo čvrste rit, pa lepe polanke so. Mašina, tole je bila pa zdaj že ponudba. Sam jaz bi rabil kakšno fajn kmetijo, ki ima senik, da bi še jaz to s polankom večkem slama štet? Na Hotavljah se ta prv, ko si sen, kad posvod v polan z dolin, posle pa otava in otava na pika. Aha. In sen še so še ima. Do druge košne moram počakati. Do druge košne, takrat pol ne bo rdeče ta zajedno. Sam takrat pa je že vroče. Na Hotavljah je vroče cel let, tudi zdaj, ki bomo imeli delovna akcija, aha, bo fajn vroče, ker gor res led je ukop držema. Ukop držemo, zdaj imamo imeli delovna akcija, nečistilna akcija, ki bo pršel od vsake hiše predstavnik. 100 hiš je gor. Sam, meni se zdi, da
z kmetije Parmatic jih pa ne bo, ko bojo malce naštimali. O, tudi od kmetije Parmatic bo pršil, Danilo bo s traktorjem hosta vozil, Irena bo malca vozila, Lipan bo golaž kuhu, ta drug bomo pa delali. Odlično. Jaz bom pa malcev. Če bote pršil, bote dobil postotnik sir, pol klobase, nješka, bo pa kroh spekla z krušne peči. Odlično. Ampak jaz bi rad še kaj poplaknil. Jaz predlagam, da se mal preselimo še kmetic, da vidimo, če imajo kaj za popit. Maticu Danilo bo tu vam z veselom povedal. Danilo, kaj bo rekla? A bo to jabučen sok, ali bo to kaj bolj taga ojstrga za vroče dneve? Kar bo te tl, pr nas vse dobi. Ja? Brez alkoholna, alkoholno, šnop, sok, opa. Mošt. A pa to ne, takole čez zimo zvečer tudi kuhate? Kuhamo skos pr nas. Tiskarno imate kar doma? Ja, ja. Ja, ja, to je dobro. Uoglje, apen, šnopce, vse. Vse? Volaš. Vse, kar užge? Vse. Odlično. Vaša kmetija seveda ponuja velik. Ravno to, kar sva govorila, ampak vse domače. Lejte, naša kmetija je poprečna slovenska kmetija, ki ima že več kot 10 let dodatna dejavnost na kmetiji in tu predelava sadja. Mi drug pokupimo vse sadje, delač okol, pa ga predelamo v sokove, jesk, šnopc, mošt, suh sadje, pa vozimo po cel Sloveniji, pa še malo čez. Pa če bi imeli še več, pa bi lahko še več, ne? Ma, ni problem. Ni problema. Se pravi, za tiste, ki ne vajo kaj delati, ste lahko vzor in najdejo idejo, kaj narediti, da bodo imeli zadost dela. Komod. Odlično. Športniki tudi rad prva spijajo. Sodelujemo skozi športniki. Ves čas, ne? Ja. Janez, a slučajno kaj športajo? Pravijo, razen pri košni. Vsi pravijo, da brez športa ni ne kmetvajna, ne turizma. Ne? Ja. Tako da mi se pa v popoldanskih urah tudi rekreiramo. Ne? O, kako pa to zgleda? Čez teden vsak po svoje, dvakrat na let pa tudi bolj v, kako bi dejal, ekipno. Ekipno oziroma bolj organizirano. Organizirano. Aha. Na tradicionalen mountain bike na Blegoš, štart v Hotavlah, 13 km, najboljši spod ure, ampak tu že v približno 20 let, tako da so vrhunski tekmovalci vsak let prisotni tudi na Hotavlah. Od vse povsod? Od vse povsod. Odlično. Tekači, pa zadnje 4 leta, tudi od vse povsod, pa skopačnice, liht kuna Blegoš, sam brez kolesa, peš. Je pa tudi rekord vrn spod ure. To je šport. Za mene, ta drugi ga pa imajo tu za šport. Odlično. Za nas je pa šport muzika, po muziki bomo pa povedali kaj o tej lepotici. Zagledal prvič te, v mojem srcu prebudila si vihar. Prekrasen bil trenutek je, ko sem pomislil kaj, ko bi postala par. Prebujal se je sončen dan, kot sonce ti ogrela moje si srce. Obraz pa bil je nasmejan, ko sem pobožal tvojo dlan. Sonce šlo je za goro in mesec svetil tam, na nebu je močno. Prišel sem k tebi vasobat, k tebi draga, ki zelo imam te rad. Takrat sem vroč poljub dobil, bil je čaroben, kakor tista majska noč. Ko se rodilo jutro je, počel domov sem briskajoč. Nikoli ne vpraša, kaj lahko in kaj ne smi. Le vanjo je treba verjeti in poslušati svoje srce. Ljubezen življenje polepša, ljubezen
ljubezen življenje krasi. Le srcu je treba vriti, pa se vse uredi. Ko sem zašlo, je za goro, in mesec svetil tam, na nebu je močno. Prišel sem k tebi pasovat, k tebi, draga, ki zelo imam te rad. Takrat sem vroč poljub dobil, bil je čaroben, kakor tista majska noč. Ko se rodilo jutro je, odšel domov sem vriskajoč. Nikoli ne vpraša, kaj lahko in kaj ne sme. Le vanjo je treba verjeti in poslušati svoje srce. Le vanjo je treba verjeti in poslušati svoje srce. Če sem prej omenil, kakšne lepe vaze imamo, zdaj jih imamo več, vsak ima svojo barvo, kukor kjer mu hlasem paše, pravijo. Roman, v čem je skrivnost tega kamna hotavljskega? Na tokle bom povedal, če slučajen še kjer tole potrenaš ljub Slovenina ve, ki mu praviš, da se hotavlj dama, ki mu pa omeniš marmor hotavlje, pa vsak ve, odkot sma. Aha. In skrivnost ali pa lepota tega našega hotavljca je v temu poletje te njegove barve. Tamle na moji levi, na vaši desni je rdeč apnenc iz hotavlj. Jaz imam tele tazga roza. Tamle na moji desni, na vaš levi je pa siv hotavljčan. In lahko vam povem, da ta hotavljčan krasi, da ne rečem, skor vse oltarje po Sloveniji. Krasi tudi naša hiša demokracije, pravijo danes dol v Ljubljan. Je pa tudi prisoten po Rusiji, po Moskvi, v Iraku, skratka po celem svetu. In mi smo na tega hotavljčana ponosni in od tega hotavljčana pridobivana tega kamna živi tudi naših, velik naših domačinov. In koliko let bote še to lahko vrtali, vozili in obdelovali? Joj, tukaj sem začel čas, jem par ljudi gor, šeminiral se gor po kamnolomu, zajlam se tu žagal, zdaj je pa to modern podzemni skop, notar so dvorane, enkrat, da vam povem, čist potihen, se tega ne smijo lih narbel na glas, smo not organizirali prav koncert tudi v teh dvoranah, taka lepa akustika je, Slovenija, odkot lepote tvoje, saš špilal en fajn ansambl, pa kaj ste prijedili, mama pa zdaj tudi kar domačga, hotavljski kvintet, ki bo tudi špilu not v teh dvoranah. In ta kamen, kot ste me prašil, bomo pridobivali še mnogo, mnogo let, zato ker ga je še dost not in še naprej bomo ponosni na nj. Najmanj tako barvita, kot je hotavljski kamen, pa je slovenska glasba. In njej prepuščamo v gostilni Per Francet ves prostor. Pozlati na delo privablja pridne ljudi in srečen je kdor tu živi. Gozdovi pojo pisem davnih dni, da rod poštenja živi, popotnik ustaj.
har doživel boš pravljice čar. Pogled na hribe doline, Triglavski svet, v srcu trne, misel se da, najlepša od vseh, dežela je ta. Trgaš prelip droben cvet, spomin se utisne za mnogo ti let, ko ti ga v kuči dekletu si dal, najlepše dekle si zase izbral, kot dedek nekoč boš vnučke imel, spomin na ta dan bo v srcu živel, in ko se spominjaš v dolgih noči, na usta prikrade se nižen nasmeh. V srcu živel, in ko se spominjaš v dolgih noči, na usta prikrade se nižen nasmeh. Rancel vedno rad povabi, konec tedna igrat in pit, pevce in pa muzikante, v gostilno pr Franci. Ugradite kvalitetna in zanesljiva strešna okna Velux. Pokukajte na www.stresna-okna.eu in našli boste odlično ponudbo za vaš dom. Montaža strešnih okn, senčil, solarnih kolektorjev, svetlobnikov, servis in prodaja. Klemen Koželj, SP, 031-452-186. Brinečev kmečki mlin, pekarna, apartmaj in wellness na enem mestu. Tradicija mlinarske in pekovske obrti, lastna maloprodajna trgovina, zaželjne spoznavanja prekrasne narave pa apartmaj z vsem razkošjem in wellnessom, ki vam polepša doživetje. Obiščite nas tudi na spletu www.brinovc.si, 041-419-731, www.brinovc.si, 03-839-1922. Granim. Kamen ima lahko svojo zgodbo tudi v vašem domu. Mi znamo s kamnom na vse načine, od zgodbe do sporočila. Kamnoseštvo Granim. www.granim.si 041-625-522. Granim. Turistična kmetija Korošec. Streljaj stran od avtoceste v smeri Mozirja v Zgornje Savinjski dolini. Apartmaji, savne, džakuzi, masaže, kozmetični salon in neokrnjena narava ter okolica, kjer se spočije telo. www.turizemkorosec.com. Apartmaji in wellness Korošec. 03-583-1122. Kdo je prvi znanilec pomladi? Ja vem, vulkanizerstvo Gros, pomladansko akcijo menjave gum. Stare letne gume vas čakajo v hrambi, v akciji so pa tudi nove. www.vulkanizerstvo-gros.com. Zasavska cesta 74 Črnuče, 041-955-137. V srcu Dolenjske, gostilna s srcem, gostilna Domen. Obiščite nas na spletu www.gostilnadomen.si ali pa pridite k nam. Razvajali vas bomo z dobrotami, kosili in malicami. Gostilna Domen, družinska vas, Šmariške Toplice, 041-890-901. Ok,
okrepčevalnica in mesnica Tršinar, groblje pri prekopi, catering, dnevne malice, kosila, jedi po naročilu, suhomesnati in varjeni izdelki iz lastne pridelave. Okrepčajte se v okrepčevalnici in poskrbite za svoje želočke. V mesnici in okrepčevalnici Tršinar. Iščete nove poti v življenju? Z vašimi rojstnimi podatki odpremo področja, ki jih do zdaj niste upali odkriti v vas in vašem domu. Gaja, 041-818-103. Gaja. Gostišče in bowling center pri Slavcu, Goreni Mahrovec, malice, kosila, jedi po naročilu, prostori za poroke in zaključene družbe do 150 ljudi, bowling in prenočišča, pa domača specialiteta pečena račka z mlinci, štrukli in domač kruh. V prijetnem okolju Doline Šentjernejske, gostišče pri Slavcu, 07-308-1344. Iščete kakovostna lesena vhodna in notranja vrata ali stanovanska vrata po ugodni ceni, pravkar ste jih našli. Ne verjamete? Preverite www.robnik.si. Pokličite 041-708-180. Robnik. Agrotech Vrbek, generalni uvoznik za traktore Impodan in Agrifarm. Prodaja in servis kmetijske mehanizacije ter rezervni deli, Agrotech Vrbik pa je zanesljiv partner v kmetijstvu, vinogradništvu, sadjarstvu, komunali in industriji. Traktori na voljo že od 9000 evrov dalje. Več na www.agrotech.si. Okrepčevalnica in mesnica Tršinar, groblje pri prekopi, catering, dnevne malice, kosila, jedi po naročilu, suhomesnati in varjeni izdelki iz lastne pridelave. Okrepčajte se v okrepčevalnici in poskrbite za svoje želočke. V mesnici in okrepčevalnici Tršinar. Sreča je, če ste poskrbeli zase in premoženje. Osebna premoženska zavarovanja, dodatna pokojninska zavarovanja, naložbeno zlato in srebro, vzajemni skladi in svetovanje. Števka Prelc SP, 080-80-98. Vaša naložba v dobrih rokah, 80-80-98. Rancel vidno rad povabi, konec tedna igrat in pi. Pevce in pa muzikante, v gostilno pr Franci. Ko zjutra ura me zbudila je, da kot vsak dan. Glava kaj mi je, le da zbrihtam se. Čist lep, lahan se zleknem za pečel, jadom spa dolga težka bo. Sem višen snoč preveč na zob gadal, ja pa sem bil pak lihta prav. Jadams bi bil navaden dan, če včeraj ne bi bil nažgan. Lik man me pa še tu skrbi, da vnaša tla tiste stvari. Koš pa peč kripe sred noči, pod kontrol se varske izgodi. Zato se smire caj dubi, v tistem pa problemo ni. Pasal mi samo še mir, mir ne pa prepir. A ženska mi si znari kot hudir, a me bi paso pir. Sem zdi, da zdaj mi pa že preč teži, mi zmeram belo glav vreči. Zato pa lepo čas odjasne mi, glej, stara, kog se men vrti. Jadams bi bil navaden dan, če včeraj ne bi bil nažgan. Lih maj me pa še to zgubi, da vnaša tla tiste stvari. Koš pa več kripe sred noči, pod kontrol se mrske izgodi. Zato se smire caj dubi, problemov ni.
babi, v tistu pa problemo ni. Če bi jaz znal slikati, če bi jaz znal kitaro igrati, bi bil Simon, tako pa nisem, potujoči pojoči slikar. Tudi, pozdravljam Franci v Francetovi gostilni. Ja, veš, si mogel pa velik naslikati, da si lahko k meni pršel. Liho to mi je pa velika čas, Franci, da si me povabil, vesel sem, pa z veseljem zmeram prim k tebi. Glede na to, da sva se že velik pogovarjala o slikah v življenju, ampak tele slike vzadej so pa prav utrinki z Polan. Ja, je motivika je z teh koncev, ja, tamle je eno nasred, je Žirovsko arh in kaj podobno, no, sej... V glavnem etno-art varianta sem začel delati in sem presenečen, da mi je kar uspelo. Lušno. Zdaj vidim, da že kar za pošto Slovenije pripravljaš kartice čudu, z domačo motiviko, ker zdaj si že ful popularen. Ja, no vem, če je to popularnost, ampak mi je pa rad ali malo. Možeš malo zehna imeti pre vsak stvar. A ne da? Je. Kako pa je z muziko? CD je šel? Muzika, lej, ko sem šel v penzion pred en letom, sem v letu 2009 posnel, od takrat pa nič več. A res? Ma, sam še malaš? Sam še malam, pa razglednice štampam. Dobro, jaz sem prepričan, da nam boš tudi še kakšno lepo zapel danes. Slike, pa vse olje. Olje platno je v glavnem tehnika, ja to pa. Se pravim, z tega sem pa še malo naprej šel in je zanimiva varianta. V času interneta, mesičen in vsega, naroče kar razglednice kupuje. Se človek včas ne more vred. Ne, da še pišejo. Ja. Prav. Zdaj pa škim zljak, še zmeraj njih prav tak, saj to je
Če bi zapel kako slovensko pesem, bi rekel, na svetu lepše rožce ni, kakor je v nas Poljanske doline. Jaz grem zdaj kar pod kozovc, mogoče mi že gor na mrva čaka. Če pa ne, jo počakam jaz. Vi pa nič ne čakte, ampak naslednjič spet prijte v gostilno pri Francet. Adio. Francel pravi je prijatelj, rad pa mizo vince da. Se s prijatelji usede in se vsakim pokramlja. Francel vedno rad povabi, konec tih najgrat in pit. Pevce in pa muzikante, v gostilno pri Francet.